Vaša ocena prve etape danes? Prva etapa pa je izredno težka. Težja, kot smo si predstavljali, kot smo jo načrtovali. Predvsem zaradi izredno vročega in težkega vremena. In je že kar naredila prve obrise za končni podijo na uravnost. Kakšno je pa vzdušje med tekmovalci, po vašem mnenju? Vzdušje med tekmovalci bo čili v redu. Jutri zjutraj pred startom bomo videli. Moram reči, da je bila danes izredno lepa etapa, ogromno ljudi, lepo vreme in sem prepričan, da so zadovoljni z dirko poslovili. Še štiri etape, katera bo po vašem mnenju najbolj zanimiva? Jaz mislim, tukaj skozi govorim, da vse etape so za nas zanimive. Zakaj? Ker vozimo po Sloveniji. Spravi 800 km v Sloveniji. In ne bi rad predvsero, katera etapa ne bo zanimiva. Hvala lepa. Prosim. Thank you.